No, ampak on je kle še tega ta malega popravljal. Ja, on je bil, jaz sem pa 100 litrška bil. A ja, ti imaš pa 100 litrška? Mene pa po moje pa že tako 120 prišel. Ja, v glavnem je te vrnil. Ja, jutro bom predsedil. No, vem, a sem si zapisala, kje gor. Sve nam jaz tebe nam jutro. A ti imaš? Kvalio restrančiran.